Ste vedeli, da sta herbicida Boxer in Lektor Delta idealna partnerja za jesensko varstvo žit pred vsemi pleveli? Se sprašujete, zakaj? Z jesensko kombinacijo Boxer in Lektor Delta boste pravočasno odstranili konkurenco plevelov, zagotovili posevku nemoten razvoj ter tako povečali pridelke in donosnost vaše pridelave. Enostavno in zanesljivo. Boxer in Lektor Delta. Ker so prvi koraki najpomembnejši. Syngenta.